Živijo in lep pozdrav, če ko sem. Evo, Maja iz Hude volne se vam tokrat javlja z eno drugo vlogo in sicer lani me je doletela čast, da sem bila kvačkarica leta 2022. Letos je Zavod Ustvarjalno srce ponovno naredil izziv, da se išče najkvačkarica leta 2023 in me je doletela ta čast, da sem članica komisije. Tako da Jadranka je prosila, če pripravim filmček in izberem svojih pet favoritk. In bom kar povedala, katere so. Prva, ki jo imam napisano, je Romana Hrga. Ona je članica Društva gospodinj Juršinci, velik, velik navdih za vse kvačkarice iz Juršincev in okolice. Vsako sredo organizira tečaje, se dobivajo, kvačkajo, jih uči in pomaga. Poleg vsega, poleg tega, da ima kmetijo doma in veliko drugih obveznosti, pa res veliko pomaga drugim svojim delom. Druga, ki jo imam tukaj napisano, je Sabina Brglez. Za njo je prišlo veliko opisov, da je res zelo srčna kvačkarica, da zelo veliko dela. Zelo se me dotaknil zapis, ker je to napisala njena hčerka, da jo nominira, ker je to njena mamica in da res zelo rada kvačka in da je to za njo prava sprostitev, pravi oddih in da izdeluje zelo lepe izdelke. Potem, tretja, ki jo imam napisano, je Alenka Vižin. Drugo ime za njo bi lahko bilo dobrodelnost. Ona zelo, zelo veliko dela v dobrodelne namene. Dela recimo hobotnice za nedonošenčke. Veliko je sodelovala pri mojih dobrodelnih akcijah. Delala je rokavčke, pomagavčke za bolnike z demenco. Sodelovala je pri dobrodelni akciji za kapice, za novorojenčke v porodnišnici. Še vedno jih zbira in jih nosi v porodnišnico v Šempeter pri Gorici. Enkrat vem, da so govorili po telefonu in je rekla, da nekateri kupujejo antidepresive, pa hodijo na terapije, ona pa pač kupi kvačko in kvačka in prejo. Ne? Tako da je zelo, zelo, zelo dobrodelna dušica. Potem, četrta, ki imam napisano, je Stanka Videčnik. Ona je kvačkarica, ki izdeluje zelo, zelo lepe izdelke, je zelo inovativna, zelo rada deli svoje znanje, tudi organizira, mislim, da srečanja, tečaje. Zelo dovršeno dela, tako da je veliko nominacij za njo prišlo. Ker tudi je navdih za druge. In še zadnja je pa tukaj v moji okolici, to je pa Klaudija Kastelic. Tudi ona je velik navdih za druge, vir navdiha, je z srcem predana, dela zelo krasne izdelke, tudi po naročilu dela. Prišli so opisi, da dela brezhibne izdelke, da vse, kar naredi, je popolno, da uporablja različne tehnike in da so se od nje že zelo veliko naučile, ker tudi občasno prireja različne tečaje kvačkanja. Tako da, evo. To je to, to je mojih pet kandidatk za najkvačkarico leta 2023. Zdaj ste pa vi na vrsti, da glasujete. Jaz in moji medvedki in mucka pa vas lepo pozdravljamo.